Gledalci, stisnite pesti tudi vi doma. Nika Prevc je zmagala na zadnji tekmi v Engelbergu. Ali lahko ponovi ta dosežek tudi na tekmi v Garmisch-Partenkirchnu? Dobro je zajahala ta val, izvrstno! Mislim, da je Nika Prevc zmagala drugič za povrstjo in veliko veselje na trenerski tribuni. Zoran Zupančič, 130 metrov, tudi fantastične ocene in ne bi si mogli želeti lepšega uvoda v to turnejo dveh večerov, kot smo ji priča. Tokrat Nika Prevc je zdržala pritisk, dobila prelepe ocene, 18 in 18,5 v težkih razmerah, če je v prvi seriji potegnila srečko pozitivno in dobila 90-ink odbitka zaradi vetra, tokrat 3,8 točk in Nika Prevc je tretjič na stopničkah, drugič na najvišji stopnički in povsem zasluženo je ta mlada skakavka na ramenih Eme Klinec in Nike Križnar. In če so moje informacije točne, je nekje tule med gledalci tudi njen najstarejši brat Peter Prevc, ki ga jutri čakajo kvalifikacije na tej napravi. Ampak izjemno, izjemno je Nika Prevc opravila tudi s finalom. Poglejmo še enkrat, izjemno natančno na odskočnem pomolu. Potem pa v svoji drži lepo poglejte, to je telemark, ki bi ga lahko narisali v učbenike do skokov za skakavce in skakavke in Nika Prevc je torej izvrstno opravila s to prvo tekmo